Gledalke in gledalci, ljubitelji kasaštva, sedma, zadnja točka sporeda šestega tekmovalnega dne na hipodromu v Ljutomeru. Pokrovitelj Hipo Alpe Adria, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače, zaslužkom do 5000 evrov, dožina proge 1600 metrov. Poglejmo, kakšne so štartne pozicije. Ena Florida, dve Fortuna HD, tri Iti, štiri Perry Joe, pet Istok B, šest Super Pleasure in sedem Denita B v prvi vrsti. V drugi vrsti 8 Donata DŽ, 9 Play, 10 Play Catch in 11 Inera. Za zadnjo točko, ki jo bomo spremljali, ob čudovitem vremenu in odličnih rezultatih ter zelo izenačenih dirkah na hipodromu v Ljutomeru. Vse je pripravljeno, tik pred štartom smo, dirke pod pokroviteljstvom Hipo Alpe Adria, štartna zastavica je padla, kdo je najbolje poštartal na notranji strani Fortuna HD z Danielem Hericem, pravim vedno konstantna, in Iti ob boku z Mitijem Slavičem, to sta vodeča dva, Perry Joe na notranji strani kontrolira zaledje in potem iz ozadja Matej Osolnik z Super Pleasure. Torej vodeča Fortuna HD z Danielem Hericem, Iti mislim, da v zaledje vodeče Fortune na notranjo stran, ob bok prihaja Super Pleasure, solo v vodstvo pa Fortuna HD z Danielem Hericem, Iti na drugi poziciji z Mitijem Slavičem, Super Pleasure z Matejem Osolnikom in potem Florida z Jernejem Slavičem. Inera se je že prebila na peto pozicijo z Mirkom Šonajom. Dobro drži tudi kontakt Donata DŽ z Žarkom Debelakom tam na šesti, sedmi poziciji. Play Catch in tudi Istok B je v konkurenci. Ne vidim nikjer Denite Beje, ali je že odstopila, ni pomembno. V vodstvu je Fortuna HD z Danielem Hericom in prvi kilometer 1.16.5. 1.16.5 za Fortuno. Potem v ozadju IT, Super Pleasure z Matejem Osolnikom poskuša napasti. Vodeča dva nekako ne uspeva mimo Iti z Mitjem Slavičem, ki odbija napad, prva trojica pa z nekaj prednosti pred Florido in Jernejem Slavičem na četrti poziciji. Fortuna še zmeraj vodi. Letos Fortuna 5 štartov, 4 tretja mesta in 1 četrto. Ali prihaja Fortuna do zmage v tej konkurenci, bomo videli. Iti je napadla tam z druge pozicije. Ali Fortuna dobiva tole dirko, ali Iti, izgleda, da je Fortuna dovolj močna. Očakala je zmago na domačem hipodromu. Fortuna, Iti in potem Istok B. Prva trojica v cilju. Neuradno seveda počakajmo še tudi do razglasitve zadnjega uradnega zmagovalca kasaških dirk danes v Ljutomeru.